Bulk je tukaj. Obdobje, v katerem se bodybuilderji, športniki in tako dalje odločimo, da bomo namerno začeli jesti več kalorij, od koliko jih porabimo. To začnemo delati, ker si želimo nabirati mišične mase. In proces, najbolj klasičen proces, ki obstaja že od začetka bodybuildinga, je rutina, kjer v enem letu večji del leta bulkamo in potem na koncu tega leta oziroma zadnjih par mesecev katamo. Koša folk in dobrodošli v prvo epizodo Lean Bulk serije. Evo me folk, bulk je končno tukaj. In danes bomo šli skozi moj plan, skozi mojo strategijo za ta bulk. Moj bulk se začenja zdaj na koncu septembra, skoraj že začetek oktobra in bo trajal do konca aprila. Vse vam zapisal tukaj v moji beležki, kjer sem si naredil cel plan za bulk. Moj bulk bo trajal točno 31 tednov, v katerih sem si nekako zračunal, da bi bilo najbolj pametno in najboljše za rezultat bulka, da pridobivam 300 gramov na teden oziroma 0,3 kg na teden. Če bo šlo vse postopoma, počasi, kot mora, bom recimo da prišel na koncu bulka nekje okoli 85-86 kil. Začetna kilaža je 76, nekje 76, odvisno na dan, na vodo, v telesu, potem zaradi tega bo tudi pol težko, tako vsak teden točno vidjeti, če sem šel samo 0,3 gor, ker je to odvisno od vode v telesu, od ogljikovih hidratov in tako naprej. V glavnem, to je plan za kako hitro pridobivati. Gremo pa zdaj v bistvu na temelje mojega bulka, mojega lean bulka, ki pa niso temelji za moj bulk, ampak so temelji za bulk kogarkoli. To so temelji, ki jih morate oziroma lahko uporabite tudi vi v vašem bulku, če boste bulkali. Prva točka in druga točka sta direktno povezani, saj je prva točka, da se s hrano, s prehrano postavimo v kalorični surplus. To mislim, da ne rabim razlagati, to je logična stvar, ker če hočemo pridobivati na mišični masi oziroma na masi, na telesni masi, na kilaži, moramo pojesti več, odkoliko porabimo in to dosežemo s tem, da jemo več hrane. In druga točka je ta, da bo moj osebni bulk in bulk, ki mislim, da bi mogel od vseh biti tašen, bo lean bulk. Kar pomeni, da bomo v bistvu samo nadaljevali jesti isto hrano, kot smo jo jedli na katu, kot smo jo jedli med maintenanceom. To pomeni čisto hrano z uporabo par visokokalorijskih, bi se reklo, hran. Klasičen primer neke tašne hrane, mandljevo maslo, res, meni to mandljevo maslo top. Večina vas bo verjetno peanut butter si izbralo, jaz peanut butter ne morem, ker sem alergičen na arašide. Potem imamo te moje pre-workout bars, ki so polni ovcov in je kot nek Rice Krispy čokoladen. In potem stvari, kot so malo več lešnikov, oreščkov, kakorkoli, to so samo nekateri primeri, ki jih bom jaz zdaj uvrstil v svojo prehrano. In kakšna je trenutna situacija s kalorijami? Jaz sem v bistvu zdaj skoraj celo poletje držal okoli 2400 kalorij, s tem, da sem delal, ne vem, dvakrat, trikrat na teden kardio. Tako da bom zdaj za začetkom bulka zelo počasi začel dvigovati kalorije. Danes, ki je prvi dan bulka, sem dvignil kalorije na 2600. Pri 2600 kalorijah je moj dnevni cilj za beljakovine 190-195 gramov beljakovin, kar je malo niže od tega, kar sem imel na katu in maintenanceu. Ker med bulkom ne potrebujete toliko tako visoko število beljakovin kot pa na katu, kjer jeste veliko manj in potrebujete več beljakovin za zadržati mišično maso,
tukaj pa mišice dobijo hranilne vrednosti iz vseh stalih stvari, ki jih pojeste dosti več kot pa na keto maintenanceu, tako da sem za recimo enih 20, 25, mogoče tudi 30 celo gramov beljakovin v svojem primeru spustil. Glede ogljikovih hidratov smo visoko, skoraj pri 300 gramov in pri maščobah, ki nočem iti previsoko, smo ostali nekje na 70 gramov. Kot sem omenil, malo prej sem rekel, da sem delal kardio tudi med maintenanceom in rekel sem večkrat že, da bom kardio delal tudi med bulkom. To je pač stvar, ki jo večina onih, ki res uspešno naredi bulk, uporablja tudi kardio v svojem bulku. Ne smemo pa pretiravati s kardijem v bulku, ker potem pa res pač nima smisla bulka, če delaste kardio 5x6x kot na katu, kjer se ubijate, ne. Tako da jaz bom osebno zadržal po mojem na 2x, če bom potem začel malo teže pridobivati, pač 3x na začetku, če bom potem začel pridobivati malo počasneje na tekile ali se mi bo nekako ustavilo, bom znižal na 2x, tako da to bomo videli s časom, kako bo šlo. Četrti temelj in tudi zelo, zelo pomembna stvar tega bulka, ki prejšnji bulk nisem imel, je tukaj, ne boste videli, ampak s časom boste videli na videjih, to je strukturiran workout rutina, workout plan. Kaj to pomeni? To pomeni, da bom za 7-8 mesecev treniral isti tip treningov stalno, tako da bom res lahko trackal svoj progres. Moj workout split se ne bo za nič spremenil, to pomeni prve 3 dni tedna push pull legs, naslednje 3 dni tedna Arnold split in 7. dan rest day. To je workout split, ki zame deluje, ampak do zdaj nisem imel točno tako definiranega. Sem delal v bistvu malo, kako sem filal, če je bil kakšen trening od nekoga, ki sem hotel probati. Ampak zdaj bo res v bistvu še kar fiksno bom delal po tem workout splitu, ki sem si ga zapisal tukaj v beležko. Ampak to v bistvu itak še pride, vsak trening bom točno pokazal. V današnjem treningu ne bom še delal po programu, ker sem bil zmenjen že prej z Leotom, danes bomo trenirali hrbet. Recimo, da od naslednjič bo trening, ki bo v videu že iz mojeg workout splita točno napisanega načrta. In peti temelj, ki je povezan z četrtim, je progressive overload. Kaj je progressive overload? Je to, ko stopnjujemo kilaže na vsaki določeni vaj. Zato je pomembno imeti zelo močen, strukturiran workout split, tako da lahko potem sledimo pri vsaki vaji, kako napredujemo, če lahko dvigamo kilaže, če lahko višamo kilažo, če smo naredili mogoče eno ponovitev več kot prejšnji teden, 2 ponovitve več kot prejšnji teden, saj je to med bulkom zelo, zelo pomembna stvar. V mojem workout splitu boste videli, da imajo compound vaje dosti večjo vlogo, kot so jo imele prej, ker jih v bistvu razen squatov sploh nisem toliko delal. Ampak, ker je grajenje mišične mase usporedno povezano z močjo telesa, torej bolj močni kot smo, telo proizvaja več mase, več mišične mase potrebuje, da bi se izenačilo z našim napredovanjem v moči. To pomeni, bolj močni kot smo, več mišične mase bomo imeli. In to je usporedno povezano, zato je progressive overload zelo, zelo pomemben, tako da vemo pač, da napredujemo in da nismo stalno na neki isti točki. Videli ste mojo trenutno formo fork na začetku z sončno svetlobo, kjer se ne vidi dosti detajlev. Hočem se res pokazati takšen, kot sem, najbolj realni sliki, tako da boste res lahko videli, kako te metode, ki jih uporabljam, delujejo na meni in če boste bili prepričani z mojim napredkom, jih boste potem verjetno tudi vi uporabili oziroma jih boste iz začetka še uporabili, ker te tehnike, ki jih jaz uporabljam, niso nobena znanstvena fantastika, ampak to so res oni basic temelji bulkanja v bodybuildingu. Če me sledite na Instagramu, ste videli, da sem si kupil posing light. Look at it, look at it. Oh yes.
tako da bojo tukaj, za mojim ogledalom končno bo dobra svetloba. Ker prej sem jo imel samo tukaj gor in potem tu svetloba je bila iza leđa, bi se reklo, ampak zdaj. Jaz mislim, da bo tu fizik update spot, ker bo dobra svetloba, ampak ker bom se sliko podnevil, potem bo v bistvu realna svetloba, ne bo preveč artificial, bi se reklo. Absolutno ta bulk najmanj petkrat bolj resen, boljše strukturiran kot lanski. Tudi jaz sam vem, da bom dosti bolj resno treniral, boljše se prehranjeval. In na konc koncev bo to malo daljši bulk še od lani in je cilj v bistvu pridobiti še več kil, kot je bilo to lani. Ne za dosti, za lih malo, ampak ker bo to dosti bolj lean mišična masa, mislim, da bo izgledalo dosti boljše. Vseeno sem še vedno mlad, tako da bo ta bulk še vedno zelo, zelo pomemben za mojo prihodnost, za moje prihodno telo. In mislim, da bo ta video, upam, da bo ta moja serija inspiration dosti mladim, da bojo začeli bulk, že ko so mladi in se ne preveč fokusirati ali pa stresirati na to, da ko ste mladi, da se vam vidijo sixpacki ali pa da ste shredded lean izklesani, ker to na začetku absolutno nema veze in za 99% folka sploh nima smisla, ker nimamo dovolj, tudi jaz sam v bistvu nimam še dovolj mišične mase, da bi se res ono izklesal na shredded levele. Ker če želite biti shredded, morate imeti veliko mišične mase, da se potem vse te mišice na koncu brez telesne maščobe vidijo. Ko začneš fitness pot, na začetku fitness poti, večina folka mi pove, kako da dobim sixpacke, how to get sixpacks in 10 minutes. Tudi mislim, da smo vsi gledali te videe na YouTube, če smo v fitness svetu. Ampak ni to stvar, ki jo potrebujemo, tako da bulk je absolutno temelj in začetek ene fitness poti, ene zelo, zelo dobre fitness poti, tako da get bulking guys, off season is starting. Bom pojedel verjetno enega ali mogoče tudi dve od teh barsov, cereal bars in se odpravim na trening. Danes imamo pull day z Leotom. Let the workout montage start.